Temperament je psihološki pojem, ki se nanaša na tiste dele posameznikove osebnosti, ki niso priučeni in se pokažejo v načinu posameznikovega odzivanja na različne razmere. Že oče znanstvene medicine, Grk Hipokrat, je razvil teorijo o štirih temperamentih. Danes ta teorija ne drži več, še vedno pa izraze uporabljamo v vsakdanjem govoru. Mirne, sproščene in tihe ljudi namreč imenujemo flegmatiki, odločne, impulzivne in prepirljive – koleriki, analitične, razmišljujoče in čuteče – melanholiki, vesele, odprte in družabne, kakršen je tudi vaš sošolec – pa sangviniki.